Ponovno dobrodošli v dogodkih tedna. O nameravanem zaprtju 2 pošt v naši občini smo že poročali. Namera Telekoma Slovenije, da zaradi reorganizacije dela zapre pošti v Kresnicah in Gabrovki, je med tamkajšnjimi občani povzročila veliko negodovanja. Prepričani so, da bo kvaliteta uslug, ki jih nudijo na pošti, v tem trenutku močno padla, zato pozivajo odgovorne, da o tej odločitvi še enkrat premislijo. Zaprtju nasprotuje tudi župan občine Litija Franci Rokavec, ki med drugim pravi. Ja, gledajte, mi smo najprej že v mesecu decembru sprejeli na občinskem svetu jasen sklep, s katerim nasprotujemo takšni reorganizaciji poštnih poslovalnic na območju občine Litija. Presenetilo nas je, da Pošta Slovenija kljub temu gre z postopki naprej. In predvsem nas preseneča nekaj, da ni enakih kriterijev in meril za območje celotne Slovenije in da se na nek način tako parcialno poskuša reševati ta, vprašanje reorganizacije na posameznih območjih. Zato je recimo denimo zbor krajanov v Gabrovki v soboto sprejel jasen sklep, da bodo zbirali peticijo, s katerim se zahteva ohranitev poslovalnice v Gabrovki zaradi tudi določenih strateških nalog, namreč med Litijo in pa Radečami ali Mirno ali pa Šentrupertom, potem ne bo nobene umestne klasične poštne poslovalnice. Tukaj v Kresnicah gre pa za območje, ki pokriva skoraj 3000 prebivalcev, ne samo naše občine, tudi sosednje občine Moravče, in pa seveda imamo lep objekt, ki je tudi vprašanje, kako bo lahko izkoriščen v prihodnje, tako da se mi zdi, da in pričakujemo, da bo tukaj prišlo do ustreznega razmišljanja na ravni Pošte Slovenije. Prihodnji teden imamo že obljubljen razgovor in jaz le pričakujem, da bomo našli ustrezno rešitev. Včeraj je bila v galeriji gradu Bogenšperk otvoritev razstave grafik mednarodno uveljavljene slovenske avtorice Tince Stegovec. April je jubilejni mesec, saj je 12. aprila 1678. leta slovenski plemič in polihistor baron Janez Vajkard Valvazor ustanovil grafični zavod Bakroreznico in tiskarno, ki je bila prva na slovenskih tleh. Zato je bila otvoritev grafik Tince Stegovec poklon spominu na to dejanje. Ja, mesec april je torej res praznični mesec. V aprilu vedno začnemo z novo razstavo, zdaj je torej že 4., 5., ki smo jo namenili grafični umetnosti, da torej je grad Bogenšperk zopet tisto središče, kjer je grafika živa, kjer umetniki razstavljajo, kjer umetniki tudi ustvarjajo. Tako da tekom leta torej tudi mednarodna grafična delavnica v mesecu juliju, gostili bomo umetnike iz Hrvaške, iz Srbije, iz Slovenije in zopet na ogled septembra postavili rezultate njihovega dela. Vmes pa tudi družinski popoldnevi, ki bodo namenjeni grafični ustvarjalnosti, ki je izredno zanimiva tudi za otroke, za družine. Skratka, zares je želja, da jo približamo širšemu krogu ljudi, da se z njo spoznajo in občudujejo pravzaprav tako Valvazorjevo delo, kakor delo sodobnih umetnikov. Je pa res praznični mesec, kot smo slišali, tako za Bogenšperk, kakor za Tinco Stegovec, kajti tako odlična umetnica ravno v času, ko prejema, bomo rekli, najvišjo nagrado v Republiki Sloveniji za likovno ustvarjalnost, je izreden moment pravzaprav tudi za naš razstavni prostor. Gospa Stegovec, povejte, grafika, na kakšni poti je danes grafika? Če jo primerjate recimo s časi, ko ste vi ustvarjali najbolj plodno? Torej, mislim, da se vrača bolj na svoje klasične izhodišča, ki jih je dajala Akademija v Ljubljani s profesorom Jakcem na čelu. Potem so bili pa razni poizkusi in pa birkovanje po svetovni grafiki in dosti neizvirnega. In mislim, da se danes spet vrača k koreninam, k svoji istovetnosti, kot se sploh
ljudje. Ja. Kako pa gledate na tale današnji dogodek, torej na tole razstavo, nekako posvečeno vam in pa seveda uvodu v mednarodne grafične dneve tule na Valvazorjevem Bogenšperku? Torej, jaz sem zelo presenečena nad razstaviščem samim, ne? Kakšne možnosti da se lepo razporedijo stvari smiselno, razvojno. To me je presenetilo. Potem prvi pogled, ko sem prišla zdaj na Bogenšperk, me je tudi veselo presenetil, ker je tako lepo prenovljen. Jaz ga namreč poznam še iz ranega otroštva, ko sem prišla z očetovim šolskim razredom na izlet in je bilo zelo starinsko, razpadajoče, zdaj pa je postalo čudovito, no. Ja, umetnostna stroka je uvršča v vrh tako imenovane ljubljanske grafične šole, sicer pa ona samostojna individualna sjajna grafičarka, ne, za katero bistva taka kristalna jasnost in simbolna pomanljivost prizorov, ki jih pa gleda vedno v naravi, ampak ne kratko naključno, ampak v podobi tiste, v katerih začuti neki uvid, neki globlji pomen. Tako da so enostavno te njene podobe, simbolični prikazi razmeri med ljudmi, človeške samote in podobno, in pa tudi nje same. Knjižnica Litija in Univerza za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno sta v torek pripravili zanimivo predavanje in delavnico na temo Moja identiteta, kdo sem. Predavanje je pripravila Alenka Okoren, specialistka integrativne psihoterapije, ki je svoja znanja nabirala na Univerzi Sigmunda Freuda na Dunaju in na inštitutu Fritz Perls. Ljudem želim predvsem sporočiti, da se v vsaki situaciji da pomagati, da je to ena izmed rešitev oziroma kar taka dolgoročnejša rešitev, da je treba biti kreativen pri iskanju, takrat, ko rabiš pomoč, ko se znajdeš v situaciji, v stiski. Ne gre tukaj sam, kadar gre za neko psihopatologijo, ampak tudi, ko imamo težave, življenjske izzive, ko se soočamo z novimi situacijami. Se pravi, nekako je to tudi na nek način neka osebnostna rast, izobraževanje skozi celo življenje, delo na sebi. To, kar nas pač vodi naprej v življenju. Je pa verjetno potrebno, da tudi vsak posameznik sodeluje, da v to verjame in seveda kaj naredi. Ja, prvo je tukaj odločitev. Se pravi, moramo se ločiti od nečesa, ločiti od starih vzorcev, ločiti od tistega, kar nas drži nazaj, kar nas ovira pri nekem napredku. Prvo je odločitev, potem je to že prvi korak. In potem, ko ta proces, to je dejansko proces, steče, so tukaj tudi rezultati. Včasih pač se oseba sama odloči, velikokrat je pa okolica tista, ki prepozna kakšne simptome pri osebi in ga mogoče takrat spodbudi, suportira, mu poišče informacije, gre tudi mogoče čez tak proces z njim, velikokrat pari, cela družina sodelujejo pri celi zgodbi pri napredovanju in iskanju pomoči. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija, enota Kulturni center, je v ponedeljek v avli Kulturnega centra pripravil otvoritev likovne razstave del, ki so nastala v okviru extempora slikarske kolonije v Zajči Dobravi. Na ogled je 20 likovnih del priznanih slovenskih umetnikov, udeležencev extempora, med njimi tudi Jožeta Megliča. O delovanju je spregovoril predsednik turističnega društva Zajča Dobrava Edo Podobnik, strokovne plati pa je razstavo predstavil akademski slikar Lojze Adamlje, ki je v zadnjem desetletju eden najvidnejših predstavnikov nadrealističnega stila pri nas. Za svoje slikarstvo in grafiko je prejel vrsto pomembnih priznanj in nagrad. Z glasbo sta dogodek naredila še bolj slovesen učenca glasbene šole Litija Šmartno Žiga Cvikl in Leon Cigler pod mentorstvom profesorja Dušana Drobniča. Razstava bo na ogled do konca maja. Kulturno društvo Pavla Voja iz Polšnika je v nedeljo pripravilo zanimiv dogodek. Pred 90 leti, 3. aprila, se je na Polšniku rodil Stane Fele. Izjemen človek. Polšničani globoko cenijo njegovo delo in so mu hvaležni. Njegovo bogato življenje, polno nepozabnih doživetij in razmišljanj, je zapisal v knjigo, ki jo je poimenoval Zgodbe enega življenja. Je prava zakladnica duhovito zapisanih popotovanj skozi razburkana obdobja njegovega življenja. Knjigo je založilo in izdalo kulturno društvo Pavle Voje Polšnik in tako dodalo v zbirko založništva še en dober zgled za prihodnje rodove. To je že druga knjiga, ki je nastala v sodelovanju s Stanetom Feletom.
Kljub temu, da knjiga obsega 300 strani, so na nedeljski predstavitvi vsebino strnili v urico dolg kulturni program, ki so ga z doživetim prepevanjem obogatili pevci moškega pevskega zbora Polšnik in harmonikar Pavel Kokelj. Etnološko društvo Jurija Humarja je na velikonočni ponedeljek pod Primskovško lipo organiziralo že drugo tekmovanje v sekanju pirhov. Dogodek so s svojo prisotnostjo obogatili motoristi ter pevci moškega pevskega zbora Zagriški fantje, Kud Marije Kmetove iz Šentlovrenca. Po maši je domači župnik Jože Hautman najprej blagoslovil motorje in motoriste. Za srečo pa so motoristom zapeli pevci. Med tem časom so organizatorji zbirali prijave za tekmovanje. Pomerilo se je 52 tekmovalcev v 4 kategorijah. Vsak tekmovalec je imel v prvem krogu na voljo 5 metov. Če je kovanec zadel perh in ga ranil, je tekmovalec dobil 1 točko, če je kovanec pristal v perhu, pa 3 točke. 6 najboljših tekmovalcev iz vsake kategorije se je uvrstilo v drugi krog oziroma finale. Prvi 3 najboljši v vsake kategoriji so prejeli medalje in nagrade. Uvrščeni od 4. do 6. mesta pa so prejeli tolažilne nagrade. Tekmovalci posamezne kategorije so bili Karin Vidgaj, Andrej Selan, Marko Tomažin in Marjan Poglajen. Društvo je za organizacijo tekmovanja v sekanju pirhov obudilo običaj sekanja pirhov in s tem obudilo spomine na stare čase, spomine na otroška leta, druženje in pesem. Velikonočni ponedeljek je bil čudovit zaključek velikonočnih praznikov na Primskovem. Udeleženci so zakorakali z dobro voljo in optimizmom v novo pomlad. Gostja aprilskih približevanj, ki bodo v ponedeljek v Modri sobi kulturnega centra na Stavbah ob 19. uri, bo novinarka, pisateljica in publicistka Milena Miklavčič, ki je v zadnjem letu svojo knjigo Ogenj, rit in kače niso za igrače močno pretresla Slovenijo. V njej je opisala spolnost, ljubezenske, higienske in prehrambene navade Slovencev med leti 1900 in 1965. To je bil čas, ki ni tako zelo oddaljen, pa vendar močno drugačen kot današnji. Avtorica je zgodbe zbirala na terenu več desetletij, knjiga pa je doživela že več ponatisov, vse to pa obeta izjemno zanimiv ponedeljkov večer. Vas zanima, zakaj so ljudje v 16. stoletju pri higieni nehali uporabljati vodo? Kolikokrat na leto so se kopali naši predniki? Kdaj in s kakšnim uporom ljudi so v mestih uredili vodovod in kanalizacijo? Pridite v četrtek ob 18. uri v Mestni muzej Litija na predavanje dr. Tine Šušteršič z naslovom Ne bojte se sonca in vode. Telesna higiena in družba od 16. stoletja do danes. Kulturni center Litija vabi prihodnjo soboto na otroško matinajo. Ob 10. uri se bo za mlade ljubitelje gledališča pričela predstava Nika in promet, ko se bodo poučili o varnosti v prometu. Predstavo bo izvedel Teater za vse. Heraldično, genealoško in leksikološko društvo Heraldika Slovenika ter Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve vabita na tradicionalno domoljubno prireditev Dan slovenske zastave, ki bo v nedeljo ob 14. uri v geometričnem središču Geos v Spodnji Slivni pri Vačah. Slavnostni govornik bo Janez Janša, v kulturnem programu pa bodo sodelovali Orkester Slovenske vojske, skupina Čuki, dijaki Škofijske klasične gimnazije Ljubljana in folklorna skupina Trbovlje. Gledali ste dogodke tedna. Nasvidenje do prihodnjič.